Tur 202. Lepo pozdravljeni, drugi teden tura se je začel s počasno, umireno etapo, tipično sprintersko, a takšne, ki jih v zadnjih letih turbo tekmovalnega kolesarstva z neprestano akcijo vse manj spremljamo. Jasper Philipsen je suvereno dobil sprint, do ciljne črte ga je potegnil svetovni prvak Mathieu van der Poel. V igran duet, ki je lani na turu poskrbel za nekaj zmag, pa na vse zadnje tudi letos na spomeniku Milano Sanremo, na letošnjem turu pa prva zmaga za njuno ekipo. Z nami je Jure Zrimšek, zmagovalec etape na dirki po Sloveniji, nekdani podprvak Slovenije v kronometru. Lep pozdrav, Jure. Živjo, bravo. V Franciji na poti proti Pirenejem pa Igor Tominec. Živjo, Igor. Živjo. Dare Rupar bo z vami znova v zadnjem tednu dirke, ko bo na čelu radijske ekipe na prizorišču. Moje ime je pa Luka Petrič. Kolesarski podcast Vala 202. Okay, po seriji dramatičnih, energičnih etap vam je po prostem dnevu pasalo spremljati nekaj bolj umirjenega? Danes je bilo zelo umirjena etapa. Koliko so že rekel, pač Martin je povedal, da to je bilo včasih Čipolinija so bile take etape, no, tako da danes je bilo do zadnjih 20 km, mislim, da kar umirjeno, tako da so fantje. Še Primož je na koncu intervjuju rekel, da so imeli dva dni počitka. Ne? Ja, ravno to s temi besedami je opisal to deseto etapo. Prisluhnimo Primožu Rogliču. Ja, mislim, se je samo nadaljeval še en prosti dan. Še en prosti dan torej. Igor, kako se je tebi zdelo? Je bil prosti dan tudi zate? Ja, zdaj pravijo, da je umirjena etapa, ki ima povprečno hitrost 43,2 km na uro. Skratka, toliko je šlo kolesarstvo naprej, da so zdaj umirjene etape tiste, ki imajo res visoko hitrost. Ampak na koncu so bili kolesari res zadovoljni, da je minilo mirno, ker so se nekoliko bali tudi bočnega vetra v zaključnih kilometrih v drugi polovici etape. Visma Liza Bike je že bila tudi z našim Janom Tratnikom v ospredju pripravljena, da ko dobijo ukaz moštvenega šefa, da navijajo na polno. Ampak mislim, da so samo pripravljali teren na koncu, pa ni bilo takšne situacije s tem vetrom, da bi Visma še dvignila to povprečno hitrost in skušala poskrbeti za kakšen ešalon. In zaradi tega so si potem tudi vsi favoriti oddahnili, ker do takrat je seveda predvsem Emirati z Tadejem Pogačarjem so bili ob boku Visma ves čas pripravljeni, kaj se bo zgodilo. Na koncu pa smo videli tudi en tak težak dvojni zavoj 700 metrov pred ciljem. Tudi tam me je skrbelo še zlasti zato, ker so se zbirali oblaki nad ciljnim mestom Saint-Amand-Montrond in če bi tam padla kakšna kaplja dežja, bi se lahko zelo zapletlo. Tako pa so res elegantno odpeljali ta dvojni zavoj, ki je bil oba zavoja sta bila bolj ostra kot 90%, skratka je bilo treba biti v ospredju in zelo pripravljen na to zadevo. Na srečo so pa ekipe, tiste, ki se borijo za generalno razvrstitev, se že toliko umaknile, da ni bilo prevelike gneče v ospredju. In na koncu smo videli tisti klasični sprinterski vlak Alpecina Dekovnika oziroma navezo Van der Poel Philipsen, ki je končno upravičila svoj sloves na letošnjem turu. Belgijec je suvereno dobil sprint z več kot dvema kolesoma prednosti na koncu pred ostalimi. Na koncu pa je bil Philipsen predvsem olajšan po težkem prvem tednu. Prvo zmago si je tako zagotovil šele v petem sprintu letošnjega tura. Yeah, of course was a tough week and it's already stage 10 and have been 5 sprints without a win. So finally today we can do what we came for and yeah, I'm really happy for the team. That they keep on believing and that we can play our strength and everybody get a deserved win. Philipsen je še povedal, da je zelo srečen za ekipo, zadovoljen, da so še naprej verjeli van, rekel pa je tudi, da je bila zmaga zaslužena. Jure, vaš pogled na zaključek na te odločilne metre na koncu? Ja, mislim, da
Danes je zmagal zagotovo Van der Poel, ker tako iz zadnjega ovinka je pač potegnil, ni čakal tudi metra več, zaradi tega je pač ta dobila neko razliko, ker grupa je bila, bom rekel, kar raztegnjena, tako da tisti kolesari, ki so bili na 10 pozicije nazaj, če Groenewegen je bil recimo iz ovinka na 12. poziciji, ni mogel, ker je pač med vsakim kolesarjem po pol metra razlike in ti v 200-ih, 300-ih metrih ne moreš nadoknaditi na 20 metrov, tako da so oni res pripeljali vlak na zadnje dva zavoja, tako pač idealno in zavoji so bili pa res več kot 90 dolgi, tako da 90 stopinski in vrhunsko so odpeljali. No. Tako da tudi Germaj, ki mislim, da trenutno je v življenjski formi, je bil pač v zamudi tistih 5-10 metrov in je to nemogoče nadoknaditi. Ne. Vemo pa, da Van der Poel ima izstrelek, pač en naj bolj eksplozivnih kolesarjev v Kojerovani in tistih 100 metrov, ki je on potegnil, je pač grupa se nisi mogel nadoknaditi tudi metra, ne, ker pač vemo, kakšen izstrelek ima on, tako da so naredili vse vrhunsko. Nekaj dobrih istočnic ste dali, torej Girmay in njegova vloga, pa Van der Poel. Najprej pa prisluhnimo Luki Mezgecu, omenili ste Dylana Groenewegena, pa se mi zdi, da mnogi v sprintih v Sloveniji, ravno zaradi Luke Mezgeca, prvi pomočnik v sprintih, vlakovodja ekipe Jayco Alula, mislim, da mnogi v Sloveniji stiskamo pesti za Dylana Groenewegena v sprintih. Tokrat ni bil pa vsemu v spredju, pa bomo slišali zdaj Luko Mezgeca. Zakaj se je to zgodilo? Videli smo, da tistih ovink 900 metrov do cilja bo v bistvu odločil o rezultatu dneva ali ne. Prvo napako smo naredili en ovink prej, 2,7 oziroma 2,8 km do cilja. Je Elmar bil blizu paca, tudi jaz sem mogel kar dobro zbrenzati, da nisem padel in tam smo zgubili preveč pozicij. Sicer smo se po ovinku lepo našli skupaj, prišli nekak naprej, ampak ja, to je tudi stal dela na mal, tam je porabil preveč energije. Odložili smo ga sicer na kakor to kogodni poziciji, mislim, da top 10, sam ja, je porabil preveč energije in tudi naslednji ovink 700 do cilja je rekel, da ga je eden mal zaprl in je zgubil tist moment hitrosti, tako da ja, danes nažalost brez rezultata. Ni bil to torej dan za sprint ekipe Jayco Alula. Zanima me pa predvsem o vlogi Matjoja Van der Poela, torej tisti, ki pa je uspel povleči Jaspera Philipsena do prve letošnje zmage, nosilec zelene majice na lanskem turu s 4 sprinterskimi zmagami. Letos pa Matjoj Van der Poel torej znova v tej vlogi izjemno suveren, v tej sezoni kraljeval na spomladanskih klasikah, v izjemni formi je bil, svetovni prvak je vozil v mavrični majici. Na turu pa je sprinterski vlakovodja, pa ne bi rad, da to zveni kot, da je to nekaj manj vrednega, to je tudi izjemno pomembno, ampak se mi zdi, da ima Matjoj Van der Poel še toliko več enih možnosti, sposobnosti, da bi lahko še veliko več dosegal na turu, ali se motim? Pa ne mislim, da bi lahko bil uspešen v generalni razvrstitvi, mislim, da tam je preveč drugih adutov, ampak za vidnejše posamične etapne uvrstitve pa bi lahko bil še uspešnejši, ali se motim? Kaj vidva menita? Ja, letos na Milano San Remo se je najbolje pokazalo, kakšna vloga v ekipi je Matjoja Van der Poela. Takrat je sam ocenil oziroma mu Jasper Philipsen v zaključku rekel, da ima močne noge in Van der Poel je moral se na cesti v zadnjih kilometrih odločiti, da bo žrtvoval svojo formo, zato da je pripeljal v sprint in do zmage na klasiki San Remo Jasperja Philipsena. Tukaj na turu se mi zdi, da je to v bistvu veliko lažje, ker je to že dolgo vnaprej dogovorjeno, da pač gredo na sprinterskih etapah na zmage Jasperja Philipsena. Teren za Van der Poela pa so te klasike, zato je tudi letos dve najbolj sloviti, se pravi po Flandriji pa Paris-Roubaix dobil.
Na letošnji dirki po Franciji pa bo sem ter tja dobil kakšno priložnost za napad na etapno zmago in tudi na nedeljski makadamski etapi je imel proste roke in je šel v boj za zmago, ampak so bili nekateri, tista skupina Toma Pitcocka močnejša, ni mu dopustila, da se priključi vodilnim, tako da niso ga povsem žrtvovali na letošnjem turu, vseeno je pa tako velik profesionalec, da vse opravi tako, kot je dogovorjeno z vidika moštvene taktike in mislim, da ni ekipe na svetu, ki ne bi svetovnega prvaka trenutno podpisala, ker je eden najbolj timskih ljudi v kolesarski karavani. Jure, vaš pogled, se vam zdi, da so morda vrline sposobnosti svetovnega prvaka malce neizkoriščene na turu? Ne, jaz mislim, da pač po zdajšnjem teh devetih dneh ni on glih v neki formi, taki, ki je bil v prvem delu sezone, ne, ki vemo, da je bil med najboljšimi, ne. In on se to zaveda, tudi recimo v nedelo na tej makadamski, ne, če bi on bil v formi iz aprila, marca, mislim, da tudi tista skupina, ki je bila minuto spredaj, mislim, da ne bi imela nekih šans, ker vemo, kako je on akrobatsko, bom rekel, sposoben na kolesu, ne, sej tudi na nedeljski etapi, tam, ki je Roglič, zaostal, pa ki je šlo ene pol grupe peš gor, ne. Če si fejs pogledamo njega, kako je on spevil tist klanc, da ni dol stopil iz kolesa, je res obvlada kolona in je pa res, da v formi ni po moje glih toliko bleščeč in tu danes je pa pač pokazal, da ima, da pač zna, sem mogoče pa do konca tura pride še kakšna etapa, ki mislim, da bojo prišle, ne? Da bo on tudi kakšno še pobral. Verjetno potem razlog tudi v temu, da je tempiral formo za spomladanske klasike in bil pri tem zelo uspešen, torej v eni klasiki sigurno, na enem spomeniku povlekel Philipsena do zmage, dva pa dobil, ne? Od štirih. Ja, sej, to je to. Ne? Tudi če gledamo Milano Sanremo, one dva, ki sta prišla dol v dolino, se je tako je videlo, da bo on njemu pomagal, ne? Ker tudi on mogoče bi od v šprintu zmagal, ampak ne bi bilo 100%, ne? Zdaj pa vemo, če, da Philipsen je pa najboljši, saj jaz mislim, trenutno šprinter, tako da so to naredili res vrhunsko, no? Tako, kaj je že Igor prej rekel, da je res se podredil v tisti minuti, ki moraš razmišljati, ne? Kako pa kaj, pa velikih nima slušalk not, ki pač iz avta ti itak sporočajo, kako pa kaj, ampak mislim, da v tistem trenutku slušalk nima nobeno v šesih, tako da se to tukaj vidi, kakšen človek je, ne? Da je to to. Slušalk nima več v šesih, zaradi tega, ker je tik pred ciljem, ker je na koncu preizkušnjo. Ma ne, mislim, ne, tudi tako, ne, se tudi tadeja vidimo, da velikrat je ven, da Dorofej spremlja vidi, da si želimo umera. Kako pa vi, ko ste v vlogi zdaj tistega, ki je v avtomobilu, kako pa vi to spremljate, kako vi to doživljate, ko kolesar želi malce miru, pa mu vi želite nekaj sporočiti? Da. Ok, mi tekmujemo v nižjih, kot bi rekel, pač kategorijah dirk, tako da na velikih dirkah ne smemo imeti postaj, ne, kot je pravilo UCI, da drugi kategoriji se ne sme imeti postaj, ne, in so naši kolesari, moje mnenje je, da tle svetovna zveza dela na robe. Mi z mladimi kolesari delamo in oni nimajo postaj, ne. In mi, kako bomo mi 19-letnika naučili, če jim med dirko ne moreš nič povedati, ne. Sploh pa v članske konkurenciji moje potem ima radio, ne, in ima postajo, ne. No, v članski ima postajo, ne. In se mora potem na to navaditi še kasneje, ne. Mogli bi imeti, ko so stari 18, 19, 20, zato da se naučijo dirkanja, taktike in vsega, ne. Zdaj, če jim ti pred štartom govori za 4 ure dolgo dirko, kaj pa kako,
itak gre pol iz glave, stvari se drugače obračajo, kot kar si sedi na sestanku z menom in to je pač stvar, ampak pravila so taka, kakršno so, se zdaj se nekaj govori, da 2025 tudi v Proturu ne bo več postaj, da se neki pogovarjajo, da bi imela samo dva kolesarja postaje, tako da zna bi to zelo zanimivo. Moje mnenje je, da to bi bilo zelo dobro za gledalce. Da bi bili brez postaj. Imeli ste pa uspešen teden, prejšnji teden, povejte več o tem? Ja, bili smo na kategorizirani dirki na Mačarskem in na Slovaškem enodnevnih. Na prvi je Tilen Fingst, bom rekel, suvereno zmagal na zelo težkem ciljnem, bom rekel, ne v sponu, ampak kratkem v sponu in je pokazal, da je dobro v formi, tako da je prva zmaga za nas letos, kar smo jo že kar, bom rekel, težko čakali. No, v nedeljo smo bili pa na Slovaškem in pa naš kolesar Mađar, Barni je bil tretji, isto zelo težka dirka, je bila pa v sponi so bili, bom rekel, kar strmi, tako da je tvoje tretje mesto, tako da smo super vikend imeli in gremo zdaj naprej. A to je bila ta dirka, na kateri je bil tudi Julien Alaphilippe? Ne, to je bilo pa na dirki po Slovaški, to je bilo pa dva vikenda nazaj, smo bili pa tudi gor, tako da tam smo bili pa v bom rekel, zelo je bila pa konkurenca, bom rekel, zelo, mislim, da je bilo 6 protur ekip, tako da kot nekje dirka po Sloveniji je bila konkurenca, tako da je bil pa tudi Alaphilippe, tako da je bila dirka zelo, zelo, bom rekel, težka. No. Kako pa je, ko en takšen tekmovalec, torej, ki sodi v sam vrh protura, tekmuje v takšni konkurenci, ki je morda kakšen razred pod tistim najvišjim? Vse to vidimo že zdaj par let, da mi kot, bom rekel, kontinentalne ekipe težko pareramo pro tour in pro kontinental ekipam. Zdaj, ok, oni imajo najboljše kolesarje, to je logično, ampak zgleda, da je veliko tudi o opremi, o razmišljanju, o ne vem, vsem tem skupku vsega in smo res, bom rekel, vse je tudi v vseh športih, ne, vse v nogometu enako, tako da in v košarki in da se mi zdi, da ne, bom rekel, 10-20 let nazaj si lahko še, bom rekel, presenetil, zdaj pa zelo težko presenetiš. No. Naša, bom rekel, naša kategorija tekmovalcev, da presenetimo protur tekmovalce je zelo, zelo težko. No. Zdaj, zakaj? Pa sami, pa ugotavljamo mi in, bom rekel, cel kolesarski svet. Mislim, si predstavljam, da je težko, da ni več skrivnosti, ne? Da vsi že vse zelo dobro ja, poznajo. Ja, tako vsi vse poznajo in potem so detajli, ne? Govorimo o premi, o kolesih, o čaladah, o čalih, o čevlih, o, ne, o prehrani, o nutricizmu, vsem. Ne? In tle je zdaj zgleda ta catch, da pač več znarja, boljši si, ne? Ali tako bi rekel. Tako nekako. Ne? Ja, moje mnenje tukaj je pa takšno, da pač ti mladi kolesari zdaj izredno hitro iz lokalnega kluba odidejo v tuje razvojne ekipe teh World Tour ekip in preden bi prišli do točke, recimo kot Anže Raubar, Jacques Hergen, pa Gal Gliver, preden bi prišli do točke, da bi lahko dosegli takšno zmago, so že v tuji razvojni ekipi in ne dosežejo več te zmage za slovensko ekipo. To je res, ne, tle imamo mi zavezane roke, ker svetovna zveza ni naredila nikoli nezga sistema, kot je nogometni sistem, da klubi, ki vzgojijo kolesarja, imajo neko, bom rekel,
saj neki finančnega nazaj, ne, tega v kolesarstvu ni. Ne. In če nam kolesarja pri 17 letih vzamejo, mi ga ne moramo zadržati, niti od njega nimamo nič. Ne. Vzgajali smo ga 7 let, naredili smo ga in zdaj nimamo nič od njega. Ne. Imamo, bom rekel, renome, klub, ki naredi veliko, ampak od renomeja mi ne moramo preživeti. Ne. To je problem. Kakšna možnost, da bi prišlo do spremembe pri tem, a so na vidiku kakšne spremembe? Jaz mislim, da bi mogla tla kolesarska zveza pritiskati na UCI, pa ne sem slovenska. Sej to je vse posod, ne. Sej kontinentalne ekipe razpadajo, zdaj se delajo ekipe razvojne od Pro Tour ekip. Ne. Sej to je vse super, ne. Samo 10-12 let stare otroke bomo mogli vzgajati klubi, ne? Ampak tisti klubi, ki imajo 50, 40, 70 letno tradicijo. Ne? Uh-huh. Edino v teh klubih bojo mladi kolesarili. Ne? No in tle je problem svetovne zveze, moje mnenje. Zdaj. In mnenje velikih, no? Sej tle, tu se ve, pač mi se veliko o tem pogovarjamo. Mi smo na teh dirkah, ki je veliko klubov, ki imajo neko zgodovino in vidimo, da če je vrhunski kolesar pri mladincih, pač ga vzame ena protur ekipa. Ne? Uh-huh. In tle mi ne moremo, mi pa s člansko ekipo pred 19 letih pač dirkamo z nekimi, bom rekel, povprečnimi kolesari. Ne? Ampak vse te povprečni mogoče, kdaj tudi kakšen pol pred 19, 20 se šele naredi. Ne? Sej tudi to je vse že zgodilo. Ne? Tako da je pa res, ne? Da vse kdor je v svetovnem vrhu, pač gre naprej pri 18-ih že v Pro Tour na ekipe. Uh-huh. Tle imamo mi zelo velik problem, ker se moramo z njim nekako boriti. Ne, sej. Na koncu mislim, da se bo to rešilo, ampak bo pa nekaj let, da pride do neke to konkretne rešitve. Sej, je tako tudi v drugih športih, ampak v mnogih drugih, ravno nogomet ste omenili, je bolj uveljavljen sistem nekih odškodnin, da je tisti klub, ki ja, je pa nekih procentov, ne, še za naprej, ne, do konca karijere, mislim, da je v nogometu celo mnogi klubi se lahko zmenijo, da od naslednje prodaje potem dobijo nek odstotek in tako, na ta način. Mislim, to je, recimo, ravno v Sloveniji, je poslovni model za podnerkovaj zdrave slovenske klube, da vzgajajo igralce, da jih prodajajo bogatejšim evropskim klubom in da s tem polnijo svoj proračun in ja, s tem je, financirajo svoje programe. Ne. Ok, gremo naprej, pa v bistvu gremo nazaj, zaradi tega, ker se bi rad ostavil v včerajšnjem prostem dnevu, ko smo lahko slišali, kako o nadaljevanju dirke razmišljate Tadej Pogačar in Primož Roglič, pa bi se najprej ustavil pri Tadeju Pogačarju. Moram reči, da ko sem ga poslušal, se mi je zdel zelo samozavesten, tudi Denimo, ko je izpostavil zelo dobro formo Jonasa Vingegorja, je rekel, da je že na klancu do San Luke videl, kako je šel gor in da je vedel, da je pravi. Rekel je tudi, da ga ni nikogar strah, če bo imel takšne dneve kot doslej na turu. Pa tudi, da je bolj pazil na Remka Evenepoela v 9. etapi, da je bilo zabavno dirkati proti njem in da je agresiven in zahteven tekmec. Hat off to Remko. It's our first Grand Tour together racing against each other and yeah, so far is it's pretty fun to race against him. He is yesterday we saw that he can be super aggressive. And yeah, he's just a tough challenger. And but for me, it's really nice to see a guy like him going full gas when he can. And Kapo dol Renku je povedal Pogačar, da je lepo videti kolesarja njegovega kova, ki dirka na polno. Igor, udeležil si se njegove tiskovne konference, pa me zanima tvoji vtisi. Predvsem se mi zdi, da je bilo čutiti tudi veliko spoštovanja ob tej samozavesti, ki sem jo začutil, še veliko spoštovanja med Pogačarjem in Evenepoelom.
Ja, ker sta enak tip kolesarja, oba bi dirkala vseh 21 etap tura, medtem ko so nekateri drugi, in tukaj mislim predvsem Jonasa in Primoža, bolj kolesarji tistega kova, ki vejo, da je kdaj treba oddirkati tudi kaj bolj konzervativno in braniti položaje. Zdaj trčili so na tisti nedeljski etapi interesi Pogačarja in Evenepoela, ki bi lepo izpeljala eno dirko Strade Bianche do konca in se bi udarili za zmago. Jonas je pa seveda v svojem načinu tega premetenega severnjaka tudi taktično pravilno z njegovega zornega kota odpeljal in tu ni kaj dodati, skratka, povsem jasno mi je, da se, da sta bolj na isti valovni dolžini Pogačar in Evenepoel. Jure, če uporabljam morda politične izraze za tekmovanje, tekmovati v kolesarstvu in sicer, kje ste na tej premici, ste bolj konzervativen pri tekmovanju in pri svojih varovancih ali bolj radikalen, torej v slogu Pogačarja in Evenepoela, da dirka vsak gre na polno in kdor zmaga, zmaga? Ne, če jaz gledam iz mojega vidika, je Pogačar in Evenepoel dirkata tako, kot sem jaz dirkal, tako da mi je to zelo všeč. Ne? Sem zdaj, kaj je komu všeč, ni, ne, na koncu bo eden oblek rumeno majca, ne, in ja, jaz, ko gledam, bom rekel, Vingegaarda, mi ni všeč, ne, ampak vemo, da na koncu je lani pokazal, kako je bilo in tle je zelo težko, pač oni imajo neko taktiko, Tadej ima neko taktiko, Remko ima drugo taktiko, Primož ima četrto taktiko, tako da to bo še zelo zanimivo. Ne? In je pa res, da ona dva trošita, on ima, bom rekel, ekipo, ki ve, kako pa kaj se dela, tako da po nedeljski etapi je zelo veliko ljudi zaskrbljenih. Zdaj jaz nisem, ker sem večni optimist. In, lahko obrazložite zaskrbljenih? Zakaj zaskrbljeni? Zaskrbljeni. Mi vemo, da, kako bom rekel, pištola ima 12 nabojev in ti strelaš, enkrat jih zmanjka. Ne? Zdaj one dva strelata, ne? In Remko in Tadej strela, Vingegaard ne strela. Ne? Zdaj bomo pa videli, kaj bo z tega ratalo. Ne? Upam, da bo drugač, ko je bilo lani. Ne? Tako da imamo tle pa še četrtega Primoža, ki mislim, da ga še ni za odpisati. Saj moje mnenje je tako, ne. Ker za njega vemo, da on je skrivnosten, tudi vi najbolj veste. In slabši ne bo, ne, kakor je danes. Primož tako pa še le pripravlja strelivo. Ne, ja. On, ga ima še lepo spravljeno. On je zelo pregnan, ne, tako, tudi zelo inteligenten in skriva. On, to smo že v zgodovini zadnjih parih letih videli, da je na velikih derkah. Ne, tudi ljudje okrog njega ne vejo. Danes, kakšen je, mi smo se glih danes z enim pogovarjali, pa je vsak dan z njim, pa prav ne vem, je dobro ali ni. Pri njemu ne vemo, nikoli. Ne? Tako da, tla, jaz mislim, da bo še zanimivo, za nas super. Ne? In za gledalce pa bo to, mislim, da bo to ena en boljših turov zadnjih 30 let. Ker imamo res 4 dobre in 4, ki imajo ekipo, ok, zdaj Roglič je pač ostal brez. Ampak mislim, da tu na koncu ne bo nek problem. Ekipe so super in ko mi čakam, že jutri etapa. Tudi mi vsi se mi zdi res
zna biti to eden tistih turov, ki se ga bomo še dolgo zapomnili, pa še na koncu zadnja etapa bi znala odločati o končnem zmagovalcu, to bo kronometer, torej vožnja na čas. Prej ste omenili Primož je brez, pa niste rekli njegovega imena Vlasova. Kaj to pomeni zanj? Torej, prvi pomočnik je in v tej sezoni sta že veliko krat dobro sodelovala, sta se že dobro čutila, čeprav prvič skupaj v ekipi, ne? To je res, ampak se mi Primoža poznamo in že v parih letih. On je tudi že sam je bil na tleh, pa je odpelo in tudi že brez pomočnikov je bil. Tako da mislim, da on si neki glavene belgede tega, mislim, da si drugi bolj okrog ekipa in mislim, da ni samo Vlasov, da on ima še ene, dva, tri kolesarje, tako da mislim, da bo vsak dan tudi ekipa bo bolj okrog njega zdaj, tako da bomo videli, pustimo se presenetiti. Uh-huh. Vemo pa, da glede Tadej ima pa ekipo vrhunsko, tako da če bo tako naprej vozil, da tle, glede ekipe se nimamo zabrti. Uhum. Zdaj je pa vse na njemu, kako bo zrealiziral na konc. Na konc vemo, da pač štejo noge. Ne? Kot vedno, v kolesarstvu. Naslednje etape so že zahtevnejše, gremo proti Pirenejem. Na poti pa je še francoski centralni masiv Klance, 11. etape, dobro poznata Primož Roglič in Tadej Pogačar. Vsako leto se peljamo po teh cestah in zmer kakšni težki klanci, tako da jaz imam lepe spomine iz Pivmerija 2020 sva se s Primožo tam gor udarila in sva prišla skupaj cilj. Letos gremo čez in potem še tri klančki in zelo, zelo zahteven finiš jutr v Central Masiv Francija. Dolga, težka etapa, sploh finale, tako da pričakujem po, če rečemo, dveh prostih dneh, hudo bitko jutri. Klanc poznam se mi zdi, te strem, tako da bomo videli. Ponavadi z leti še bolj strmi ratejo klanci, tako da sigurno bo težko. Igor, slišali smo, že sta se borila na tem znamenitem klancu, po katerem sicer bo še nekaj vožnje na Ukrebr v 11. etapi. Kaj pričakuješ od te etape? Ja, pričakujem, da bo Pogačar spet dirkal na tej etapi, tako da mogoče ni dovolj težka, da bi si ustvaril kakšno veliko prednost ali pa da bi skupina favoritov razpadla na prafaktorje, ampak bodo dirkali. Jonas pa tudi zaenkrat govori, da mu ustreza to, da je toliko močnih kolesarjev na letošnjem turu, zato ker če je tur teži, potem je Jonas na koncu boljši in statistika minulih let nekako res govori v ta njegov prid, čeprav bo Jonasova forma v zadnjem tednu še vedno neznanka in mislim, da niti sam ne ve, če bo res tako močen in dober v zadnjem tednu, ker podatke, ki jih njegova ekipa ima s priprav, lahko, mislim, takšne podatke je imel na začetku tura, nihče pa ne ve, kako bo vse skupaj s katerim koli od te velike četverice na koncu tura, tako da to je tisto, kar nas uleče in to je tisto, kar bo res tole lahko naredilo zgodovinski tur. Jure, prej ste govorili o nabojih, ki jih ima toliko, koliko jih ima, vsak kolesar pa da jih ne bi zmanjkalo do konca tura. Kje so pomembne etape do konca v zadnjih, torej 11-12 dneh, na katerih se bo pa splačalo oziroma bo ključno imeti še nekaj goriva v rezervarju? Sej tle etapa, lahko je težka etapa, je lahko vsaka, ne, za vsega kolesarja. Se videli smo že prvi dan Cavendisha, ki so štartali in je imel probleme, ne, pa tako da tu se lahko zgodi vsakmo, ne, pač imaš neke probleme, ne spiš, imaš prebavne motnje, ne, se ti neki zgodi, ne, tako da to lahko vsazga, ne, zdaj glede etap je pa tako, ne, vemo, da grejo še, vemo, da je ona magična meja 2000 metrov, ne,
grajo še petkrat, mislim, da čez 2000 metrov, tako da... Enkrat krepko čez 2000. Tako, ja. Na, in tle vemo, da je količina kisika manjša in po 10-14 dneh je, se lahko primrz katerem kolesarju pojavijo težave. Ne? Vemo pa, da če se ti pojavijo težave, je na kilometr lahko pol minute ali pa še kaj več. Ne? Tako da je to zelo, bom rekel, napovedvati težko, ne? Je pa res, da vemo, da Vingegaard ni dirkal, Primož ni dirkal, tada je dirkal Giro in Remko enako je pač dirkal tudi nekaj, tako da vemo, da se zna zadnji teden mogoče poznati Giro ali pa bom rekel ne poznati, mislim poznati to, da si spočit prišel na tur, mislim, da tada ni, ne, in mislim, ni, je prišel, ne, ampak na vsak dan se to kupič, ne, zdaj vemo pa, da on je borac in jaz upam, da se ne bo zgodil lanski dan. Ne. Mm. Je pa po drugi strani imel skromnejše priprave daleč od idealnega Vingegaard zaradi svojih zdravstvenih težav, ne? Ja, to je res, ne, in tudi pač mi ne vemo, kakšne so bile zdravstvene težave, zdaj medijsko so bile pokazane take, realno, noben ne ve, kakšne so bile, ne, tako da to je tako, ne. Zdaj, zelo vemo, da je velike v tem, bom rekel, medijskem pompu se da zelo veliko stvari napihant in veliko prekrit, ne, zdaj. Tudi jaz mislim, da ni bilo tako grozno, kot so oni predstavili vse, ker tako, kot on je zdaj dober, s tistimi poškodbami, ki so oni predstavili, ne bi bil. Ne. Mm. Moje mnenje. In mislim, da tudi kakšnega zdravnika mnenje, ki ve, kako to gre. Ne. Mm. Taktika, ne, se temu reče. Mm. Pred tekmo. Mislene igrice in vse to. Super, res še veliko, veliko zanimivega v tem turu, ki vse kaže, bo izpolnil pričakovanja, ki so bila tudi zelo, zelo visoka. Prvič torej veliki štirje in to vsak v svoji ekipi za največjo kolesarsko dirko na svetu. Pred koncem še to, Igor, v Franciji si danes, Francija igra v polfinalu evropskega prvenstva v nogometu. Kako doživljajo vse to v kolesarski karavani oziroma v krajih, ki si jih obiskal v zadnjih 10 dneh? Ja, že nekajkrat se mi je zgodilo, da ko sem bil na turu, je ravno se končevalo veliko nogometno tekmovanje in saj sam veš, da Francozi so vedno v igri do zadnjega. Ja, ja. Tako da sem že veliko francoskih tekem v teh zaključnih bojih velikih prvenstv spremljal tukaj v Franciji in jasno, to je vedno velik dogodek. Je pa ena posebna perspektiva, ker sem vedno v nekih malih krajih, tale rojstni kraj Juliana Alaphilippa, v katerem smo danes, šteje 10 000 prebivalcev, včasih sem bil še v manjših, kjer je bilo 2000-3000 prebivalcev in to imajo pač, ne vem, takšne športne pabe, mogoče 2-3 in to ni tisti spektakel, kjer bi lahko na nekem trgu spremljal na velikem ekranu z pred 50 000 zbrano množico. V glavnem, ja, jaz doživljam te francoske tekme na terenu v malih krajih in je pa dejstvo, da svojo reprezentanco seveda vsi gledajo, predvsem v tej fazi tekmovanja. Majhno, ampak pristno in si predstavljam potem, kakor si predstavil, da tudi zelo simpatično. Jure, gledate nogomet, za koga od zadnjih 4 navijate oziroma si želite, da bi postal prvak? Želim si, da postane prvak in Nizozemci. To je moje, iz mladosti sem zmeri za Nizozemce navijal, tako da... Tudi jaz. Pa že dolgo niso bili, bom rekel, pri vrhu. Mm. So pa moje mnenje, da so pa Španci trenutno en korak pred vsemi. Yeah.
najlepši nogomet igrajo, ampak vprašanje, če na velikih reprezentančnih tekmovanjih. Francozi niso dal gola, pa mislim, da sem zmagujo pa vedno. Tako je. Pragmatično v reprezentančnem nogometu zmaguje. Bomo videli. Upam, da bo kdaj tudi v tem nagrajen tisti, ki je bolj morda pogumen, bolj samozavesten, ki tudi strelja z več naboj, ker tako poskrbi za več akcije, za več zanimanja za tiste, ki spremljamo vse skupaj. Hvala lepa, Jure, super gost ste bili. Upam, da boste še kdaj gostovali v podcastu Tour 202. Igor, hvala tudi tebi. Lep pozdrav obema in lep pozdrav tudi vam, na drugi strani slušalke, zvočnika. Tour 202 bo z vami po vsaki etapi kolesarske dirke po Franciji. Uživajte, se slišimo. Tour 202.